Lepo pozdravljeni v novicah tedna. Tokratni pregled začenjamo z novico, povezano s trenutno najbolj perečo temo vojno v Ukrajini. Danes mineva 23. dan ruske agresije, razmere pa se še ne umirjajo. K zbiranju materialne, finančne in nastanitvene pomoči so priskočili tudi v Beli krajini. Dobro tono materialne pomoči namenjene na vojno žarišče so v Metliškem rdečem križu že zbrali. Akcijo bodo zaradi velikega odziva podaljšali še do jutri. Nekako imamo navodila, da je najbolj potrebna hrana in pa higienski pripomočki in pa sanitetni material za prvo pomoč. Tudi voda je dobrodošla. Med prostovoljci je tudi Ukrajinka Oksana, ki že 12 let živi v Beli krajini. Ker takega nismo pričakovali. Ljudje v hudi stiski, rabijo različne pripomočke, hrano. Ljudem denarja sfalilo, da kupujo osnovni potrebščini. Zato sem zelo hvaležna ljudem, kateri pomagali, pripeljali hrano, oblačila in drugi pripomočki, da lahko pomagajo ljudem stiske. V Metliški občini je trenutno nastanjenih 25 ukrajinskih beguncev. Med prvimi, ki jim je ponudil zatočišče, je bil črnomalec Ivo Ivičič. Po naključju sem na družabnem omrežju videl, kaj znanka iskala namestitev za družino, dve ženske in otrok iz Ukrajine. Glede na to, da smo imeli prazno stanovanje, nisem rabil kaj veliko razmišljati, tako da smo takoj ponudili svojo pomoč. Ena izmed dveh Ukrajink, ki živita v njihovem stanovanju, je Marjana. V Slovenijo je prišla, pravi, z otrokom, potnim listom in obleko na sebi. Ostalo meni srce v Ukrajini, zato što tamo porodica, prijatelji, sve su meni tamo. Ako pitate kako osjetim se u državi Slovenije, hoću reći da ljudi su puno pomagali nama ovdje i moralno i materialno, mi imamo gdje da živimo, imamo šta da jedemo. Magistra psihologije dodaja, da so vesti, ki prihajajo iz domačega kraja, grozljive. Sinoć, kad bila sirena, od 2 ujutro do 6 ujutro, 4 sata, oni spavali u podrumu sa strahom. Hoće li past nešto na našu kuću ili neće li past nešto na našu kuću? V teh za ukrajinski narod težkih časih je velikega pomena tudi moralna pomoč. Ni samo molitev, ampak tudi spremljamo humanitarno pomoč, spremljamo tukaj begunce, pa trudimo se, da naš narod podpiramo moralno, duhovno, mentalno, pa tudi materialno. Denarno pomoč prispevajo nekatera domača podjetja, materialno pa zbirajo tudi v Črnomalskem rdečem križu, v Semiškem športnem društvu Stranska vas in v podjetju Kolpa. Vojna v Ukrajini usmerja dogajanje tudi pri nas, tako na političnem kot gospodarskem področju. Po podatkih regionalne gospodarske zbornice Posavje, nekatera tamkajšnja podjetja že čutijo vpliv ruske agresije na Ukrajino. Od prvega dne vojne pa je v zraku tudi vprašanje jedrske varnosti Slovenije in širše regije. Tomaž Žagar, predsednik Društva jedrskih strokovnjakov Slovenije, nam pojasni, da jedrske elektrarne niso jedrske bombe in da niso grejene za vojne spopade. So pa moderne jedrske elektrarne, kot recimo naše v Krškem, pa tudi te v Ukrajini, so odporne na same recimo požare ali pa eksplozije v neposredni bližini. Tako da na sam direkten napad niso sprojektirane, so pa sprojektirane, da zdržijo, bom rekel, tudi kakšne teroristične aktivnosti v neposredni bližini. Ob nedavnem dogodku, ko je zagorelo v neposredni bližini jedrske elektrarne v Zaporožju, se je v Sloveniji aktiviral štab za zaščito in reševanje, katerega del je tudi uprava za jedrsko varnost. Ob tem dogodku požaru v jedrski elektrarni Zaporožje je bilo jasno sporočilo, da ozemlje Republike Slovenije ni ogroženo, da do sevanja ni prišlo in da vsekakor jemanje jodovih tablet v tem primeru ne pride v poštev, celo več škodljivo je. Seveda pa na upravi za jedrsko varnost, kot tudi v krški nuklearki, razmere dnevno budno spremljajo. Posledice vojne v Ukrajini že občuti posavsko gospodarstvo, nam pove direktor regijske gospodarske zbornice.
Če pogledamo bolj detaljno te tri države, se pravi Rusko federacijo, Ukrajino in pa Belorusijo, nam iz javno dostopnih podatkov kaže, da je teh prihodkov v zadnjem obdobju po letih bilo od 3 do 5 milijonov. V tem trenutku ima 5 posavskih podjetij nekaj več težav pri organizaciji poslovanja z državami, ki se nahajajo na kriznem območju, še dodaja Gorišek. Težave se največ odražajo v oteženih logističnih tokovih ter v izjemni rasti cen surovin in energentov. Ostajamo v Posavju, a pri lepši temi. V občini Brežice so v zadnjem času namenu predali kar 2 vrtca. Potem, ko so artiški vrtičkarji v nove prostore vstopili v začetku meseca, so se v tem tednu v nove moderne prostore vselili tudi dobovski malčki, ki so do sedaj gostovali v tamkajšnji osnovni šoli. Potem, ko so do tal porušili več kot 40 let star montažni vrtec, je na istem mestu zrasel nov. Gre za 5-delčni nizkoenergetski vrtec, z katerega vrednost je 2 milijona evrov. Samo gradbena dela z opremo so pa okoli 1 milijona 800 evrov. Naj povem, da tu smo uspeli pridobiti tudi druga sredstva, nepovratna, predvsem okoli 1 milijon evrov od ministrstva za šolstvo in pa ekosklada. Kar se je zgodilo po kar nekajletnem premoru financiranja tovrstnih objektov. Slovenske osnovne šole in vrtci krvavo potrebujejo naložbe. Pred letom dni smo po 10 letih razpisali pomoč za sofinanciranje tovrstnih naložb. Prijeli smo 3-krat več vlog za sofinanciranje, kot smo bili zmožni glede na proračun to tudi ponuditi. Zato so v ta namen namenili dodatnih dobrih 70 milijonov evrov. Novih prostorov so se tako razveselili tudi v Dobovi. Mi smo veseli, da imamo sedaj novi vrtec. Imeli smo strašno prostorsko stisko. To stisko smo zdaj ugodno in uspešno rešili. Uspešno bojo zdaj bivale tudi otroci naše sodelavke, bojo imele zdaj odlične pogoje za delo. Moram se pohvaliti, da imamo zdaj zelo veliko urejenih zunanjih površin za igro, za bivanje na svežem zraku. Celoten kompleks se tako do dobra razlikuje od starega objekta. Nov vrtec ima zdaj po novem en prostorno skupni prostor. Ta prostor je namenjen od roditeljskem sestanku do skupne igre vseh otrok. Potem imamo novo zbornico, ki prej strokovne delovke niso imele. Pisarna ima svojo pisarno ima tudi pomočnice ravnateljice. Imamo razdelilno novo kuhinjo, prostore svoje ima pa tudi svetovalna delovka. Na šolskem in predšolskem področju imajo sedaj v Brežicah v načrtu najprej obnovo osnovne šole v Artičah ter šole in vrtca v Globokem. Nove pridobitve se veselijo tudi v Žužemberku, kjer imajo od nedavnega prenovljeno zdravstveno postajo. Zaradi zamenjave prostorov ambulant zdravstvenega doma Novo mesto in zasebne družinske ambulante je bila obnova nujno potrebna, v večjem deležu pa jo je pokrila občina. Župan Jože Papež, direktorica zdravstvenega doma Novo mesto Alenka Simonič in Darko Perko, direktor podjetja Eltim, ki je projekt izvedel, so tako slovesno odprli nove prenovljene prostore. To je bilo nujno potrebno, pa ne samo potrebno same adaptacije, ampak tudi potrebno, da smo prostore združili družinsko medicino Žagar in pa seveda zdravstveno Novo mesto, ki so se prostore tudi razdelili. Nekako je bil interes in pa potreba, da se obstoječi prostori v zdravstveni postaji Žužemberk nekoliko preuredijo, zamenjajo, tako da so timi tako zdravstvenega doma kot pa zdravnice, zasebnice skupaj je nekako bolj dostopno in bolj prijazno za tako osebe kot za naše uporabnike. Obnovitvena dela je podjetje Eltim izvedla v enem mesecu, večino sredstev pa je prispevala občina. Ta adaptacija v zdravstvenem domu je občino Žužemberk koštala 60 tisoč evrov, ostali delež je pa primaknila zdravstveni dom Novo mesto, kar se tiče opreme, miz in pa drugih stvari.
Me izredno veseli, da smo uspeli speljati ta projekt. Torej, občina Žužemberk je ena od naših občin ustanoviteljic in zdravstveni dom Novo mesto z našimi ustanoviteljicami, tudi z občino Žužemberk, zelo dobro sodeluje. Od leta 2005 je namreč zdravstveni dom Novo mesto v zdravstveno postajo v Žužemberku za investicije in medicinsko opremo prispeval približno 370 tisoč evrov. Vsi pa so s tokratnim opravljenim delom zadovoljni. Prostori so sodobni, primerljivi vsi med seboj, tako da z nekako dodatkom nove sodobne medicinske opreme je prostor nekako odličen oziroma optimalen za in na voljo za uporabo za naše uporabnike. Smo kompletno konstrukcijo plate mogli zamenjati, kompletno stene, javno razsvetljavo oziroma razsvetljavo v notranjih prostorih in pa seveda vrata, radiatorje in pa vodovodni sistem. Z dobrim sodelovanjem se občina in zdravstveni dom Novo mesto zavzemata za skupen cilj – ohranjanje in krepitev primarnega javnega zdravstvenega varstva. Ta teden je bilo veselo tudi v občini Mokronog Trebevno, ki je v ponedeljek praznovala svoj praznik. Ob slavju so pripravili slovesno akademijo, na kateri so podelili tudi občinska priznanja. Slavnostni govorec, župan Anton Maver, se je v govoru ozrl na 16-letno delo občine. Po njegovih besedah je bilo prav, da sta se Mokronog in Trebelno podala na samostojno občinsko pot, sploh kar se tiče razvoja krajev. Njegov govor je bil tudi nekoliko bolj čustven, saj, kot je povedal, zadnjič praznuje kot župan. Zadovoljen je z opravljenim delom tudi v zadnjem letu. Da smo bili uspešni v občini Mokronog Trebelno v preteklem letu, da smo skoraj več kot 40% občinskih proračunskih sredstev namenili za investicije. Postorili smo vse tisto, kar smo si z načrtom razvojnih programov zadali. Župan je podelil dve občinski priznanji, Alojzu Draganu za več kot 40-letno predanost gasilstvu in prostovoljno delo in Društvu upokojencev za 65-letno izvajanje številnih projektov ter predajanja znanja mlajšim. Vse priznanja so dobra, zdaj veselim sprejeta. Pač je pa nekdo prepoznal, da moje delo, mojo požrtovalnost, še posebej v prostovoljstvu, tako pri gasilcih, prostofer in tako naprej. Društvo ne dela samo za člane društva, ampak da delamo dobra dela in aktivnosti, razne aktivnosti za druge občane, tudi občine. Zato nam to veliko pomeni. Listino občine je prijel Jože Luzar za 25-letni prispevek pri snovanju in organizaciji pohoda po Vorančevi poti. Pobudniku je nekaj, ljudje še zmeraj prihajajo pa se vračajo. Ne. So tudi Primorci, pa so tudi Korošci, pa ne. Vseh koncov zmeraj sprašujejo, a bo letos ali ne bo. Ne. In mislim, da enkrat mi je bilo zdaj zaradi korone, drugač pa kar ustrajamo skozno. Lejte, tudi sam osebno sem zelo prepričan v delo prostovoljcev. In te nagrade, ta občinska priznanja so šla v roke pravih ljudi. Na prireditvi so podelili tudi znaka civilne zaščite. Srebrnega je prejela Mojca Pekol, bronastega pa Pavel Jevnikar. Župan je prostovoljnemu gasilskemu društvu Sveti Križ predal novi defibrilator, občina pa je ob prazniku dobila lepo darilo – skvačkan grb iz projekta Slovenija kvačka. Prava mojstrovina je delo izpod kvačk Nade Zorec. Po dveh letih pa je bilo prejšnjo soboto ponovno veselo na Veseli gori. Na Gregorjevo dan, ko ptički zaljubljeno čivkajo, po starem koledarju je 12. marec veljal tudi za prvi spomladanski dan, so pripravili Gregorjev sejem. Tukaj ima sejem že dolgo tradicijo. Prvič so ga gostili že leta 1760. V zadnjih dveh letih ga zaradi razmer ni bilo, očitno pa so ga obiskovalci in prodajalci že težko pričakovali. Vreme je super, obiskovalcev je zelo veliko. Takih zadev bi moralo biti v teh okoliših več. Res je super, ker se je zdaj vse odprlo.
In upamo, da bo naslednje leto zopet tako lepo vreme in da bo sejem odprt. Zdaj le po koroni mislim, da se kar pozna. Veliko ljudi je, jaz priznam, sem prvič tukaj v Šentrupertu na Veseli gori, tako da sem presenečena, res, zelo dobro. Ja, zelo lepo. Lejte, bilo je cajt, velja, zdaj, kaj ne smo mogli. Zdaj smo se malo zaloge naredili, da bomo spet prodajali. To je tradicionalni sejem na Veseli gori in seveda smo zelo veseli, da smo lahko tole se uresničilo spet. Seveda smo veseli, da se tukaj dogaja in da ljudje pridejo kupiti te reči, ki se v spomladi potrebujejo, pa za otroke tudi precej ponudbe. 30 stojnic je torej ponujalo vse, kar se za pomladni sejem spodobi, tako za odrasle kot otroke. Balon pa pijačo, pa velik stvari. Domače stvari, čebulček, česen, suho sadje, ne. To v glavnem ne. Dobila sem kakice, pa balon, pa sladkorna pena. Turistično društvo Šentrupert je po sprostitvi ukrepov takoj poprijelo za delo. Organizacija je potekala cirka en mesec, sodelovali smo tesno z občino Šentrupert in pa z Zavodom dežele Kozovcev iz Šentruperta. Kot turistično društvo pa prvič prevzemamo v bistvu odgovornost za organizacijo takega dogodka, kar mi v bistvu osebno veliko pomeni, tako dokaj mlado društvo z malo člani. Dobro pa so sodelovali tudi z lokalno skupnostjo in uspel jim je lep dogodek. Pohvale so že prišle v bistvu, vsi so navdušeni na tem, prvo kot prvo, da je lepo vreme, da je sončno vreme, obisk je nad pričakovanji, tako da jaz upam, da bo vsako leto tako ali pa še več. Zadnji dve leti pa zaradi epidemije ni bilo spominske slovesnosti na Javorovici. V najvišje ležeči vasi v Šentjernejski občini so v sredo počastili spomin na padle borce 4. bataljona Cankarjeve brigade 16. marca pred 78 leti. Umrlo jih je 113. Obletnico poboja iz leta 1944 s položitvijo vencev vsako leto obeležijo številne delegacije. Med drugimi občina Šentjerne, Zveza borcev in Gorjanska četa. Prireditve se je vnovič udeležila zadnja izmed štirih preživelih tragičnega dogodka, 100 let stara malči Jakša Miša. Komaj sem čakala tale dan, sam da bi bilo lepo vreme in verjemite, ne bo mi jo slišalo. Kot je povedala, se počuti žalostno brez svojih soborcev. Moji borci so to bili, skupaj smo bili lačni in umazani in mokri in borbeni in vse je bilo hodo. Naši starostniki, ki so še v naši sredini, nam pomenijo živo zgodovino. Ne brez potvarjanja zgodovine nam oni urešajo dogodke take, kot so bili. Letošnje osrednje sporočilo je poziv k miru, smo slišali v nagovorih. V naši neposredni bližini in ne tako oddaljeni od nas se odvijata dve vojni. Ena vojna je vojna z virusom, ki je tukaj v Sloveniji že pomoril 7000 ljudi. Druga vojna, ki je pa v naši neposredni bližini, je pa vojna za v Ukrajini. V združenju skrbijo za 32 spominskih obeležij skupaj z grobišči. Po programu jih tudi vzdržujemo, vsakoletno obiskujemo in 16. marca imamo to glavno proslavo tukaj na Javrovici. Zmaga nad okupatorjem in osvoboditev naše domovine pomenita odločilen korak na poti k samostojni državi. Kar smo dosegli z osamosvojitveno vojno, so si bili enotni na Javorovici. Za območja naravnega okolja brez snežne odeje po vsej Sloveniji od torka velja velika požarna ogroženost, ki jo je razglasila Uprava Republike Slovenije za zaščito in reševanje. Preverili smo, ali imajo gasilci v teh dneh zaradi požarov kaj več dela. Zaradi suhe zime po vsej državi beležimo številne manjše požare trave, grmičevja in podrasti v gozdu. V letošnjem letu smo posredovali že
pri požarih v naravi 41-krat, tako da je številka kar primerljiva z prejšnjimi leti, s tem, da je mogoče letos še malo bolj izrazita suša. Večinoma gre po mojem osebnem mnenju za neke namerne požige, to pomeni čiščenje površin, ki je pa lahko v končni fazi tudi problematično zaradi tega, ker se razširi tudi tam, kjer ne želijo očistiti. Pa se v naravi veliko kadi, a ne iz dimnikov, vprašamo na ključno mimoidoče. Pri nas ne. Treba reči, da se to ne sme, ne? Vi verjetno? Ja, jaz sem opazila prej že, ne? Zdaj pa, kar je vetrovno in tako se pa kar držijo, ne? Kurilo ne prijave, ne? Sploh sem bil pozoren, ker se je kadel, pa sem rekel tukaj, pa verjetno ni navarno okolje, ampak ljub tebi ne bi smeli kurt, ne? Z dnem razglasitve velike požarne ogroženosti naravnega okolja je v naravi prepovedana. Uporaba odprtega ognja, to pomeni kurjenje v naravnem okolju. Prepovedano je izvajati požige tudi na infrastrukturnih objektih, to pomeni pod daljnovodi in podobnimi lokacijami. Prepovedano je izvajanje ognjemetov, ker pač ogorki bi lahko povzročili požar. Prepovedano so tudi ostale aktivnosti, ki bi lahko posledično povzročile požar. Padavin po napovedih vremenoslovcev ni pričakovati ne v tem, ne v prihodnjem tednu, tako da se bo suša o prehodu v koledarsko pomlad še stopnjevala. Svoje bo prispeval tudi okrepljen veter. Nekje do 25. marca se bo suho vreme nadaljevalo, potem pa se seveda v naših izračunih počasi verjetnost za nastanek padavin počasi poveča. Napovedi seveda niso zanesljive, a iz prehoda iz marca v april lahko pričakujemo dež. Pristojni inšpektorat in policija bosta med veliko požarno ogroženostjo naravnega okolja poostreno nadzirala morebitne kršitelje. Gasilci zato pozivajo ljudi k upoštevanju pravil. Ker boste vsem nam gasilcem olajšali delo, pa tudi tistim, ki potrebujejo našo pomoč v drugih okoliščinah. Zaradi posredovanj pri požarih v naravi bo namreč njihov odziv pri nujnih posredovanjih lahko daljši. Ostajamo v naravi, število divjih odlagališč, ta ne samo, da naravo kazijo, ampak jo tudi ogrožajo. Z leti sicer nekoliko upada, a so še vedno prisotna. Človeška malomarnost do okolja ne pozna meja, tudi v Beli krajini. V kamero smo ujeli divje odlagališče v gozdu nad Rožič vrhom pri Črnomlju, na katerega je med obhodom gozda naletel revirni gozdar. To so predvsem komunalni gospodinski odpadki lokalnih prebivalcev. Je pa mogoče še najhujše videti kakšne klavniške odpadke. Lokacijo odlagališča ter vrsto in količino smeti sporočijo inšpekcijskim službam, ki nadaljujejo s postopki. Kazen je mogoče storilcu izreči le, če je ta znan, kar pa pogosto ni mogoče. Tako da v takem primeru skladu za veljavno zakonodajo odredimo lastniku parcele, da zadevo sanira. Divja odlagališča so za Belo krajino zaradi njenih poroznih kraških tal in posledično njene ekološke občutljivosti še toliko bolj nevarna. Le nekaj kilometrov nižje namreč najdemo izvire pitne vode, kjer živi črni močeril. Problem so predvsem težke kovine, nevarni odpadki raznorazni gospodinski, kakšni detergenti, odpadna olja, motorna olja, razne rakotvorne plastike. To vrstno početje je nerazumljivo, pravi inšpektor. V vsakem naselju je ekološki otok, vse tri občine imajo svoj zbirni center. Vsako gospodinstvo je enkrat letno upravičeno do brezplačnega odvoza kosovnih odpadkov. Očitno je v ljudeh še vedno tisto, da je lažje pelati odpadke 10-15 km v gost, kot bi pa odpeljali 2-3 km ali 5 na bližno deponijo. Letno obravnavajo približno 20 postopkov. Zadnji dve leti to število upada, kar pa ne pomeni nujno, da je tudi dejanskih odlaganj v naravo manj. Zato občanom svetuje. Naj si zapomne, kako registrsko številko, več podatkov, kako fotografijo naredi, obvešča takoj policijo, obvešča inšpekcijo, da zadevo preprečimo. Kajti bolj, kot bomo imeli odprte oči, dodaja, bolj bo naravno okolje zaščiteno pred malomarnim odlaganjem odpadkov.
To pa bodo v medobčinski inšpekciji in Zavodu za gozdove skušali doseči tudi s poostrenimi skupnimi nadzori. Novice tedna pa zaključujemo s športom, ki v zadnjih letih vse bolj pridobiva na popularnosti. Ekipa kolesarskega kluba Adria Mobil se v jubilejno 50. sezono podaja z mlado, a zelo perspektivno ekipo, ki bo pod taktirko trenerja Marka Kumpa skušala uresničiti ambiciozne cilje sezone. Uvodne priprave ter prve dirke kažejo, da ekipa deluje motivirano in se s polnim zagonom lotiva vsakega izziva. Priprave so potekale po planih, na srečo smo bili zelo, nam je zdravje dobro služilo, tako da smo speljali se po planih. Mislim, da po občutkih in po številkah, da smo dobri, da smo pripravili na sezono, tako da komaj čakamo, da se začne prave dirke. Ekipo smo zagotovo nadgradili v primerjavi s prejšnjim letom. Tako rekoč imamo kolesarje za vsak tip dirke in verjamem, da bomo s to ekipo letos lahko posegali po dobrih rezultatih. Mladost ekipe je lahko tudi njena prednost, vodili pa jo bodo že bolj izkušeni kolesarji. Sezona bo zopet polna izzivov. Vedno so cilji kolesarskega kluba Adria Mobil visoki, še posebej v letošnjem letu, ko klub praznuje 50 let. Ne samo članska ekipa, moramo reči, lahko povem, da imamo ogromno mladih v klubu in iz te baze bomo kasneje črpali tudi nove fante, nove zmagovalce za člansko ekipo. Jubilej kluba je še dodaten razlog, da vsi pokažejo čim več. Jubilej 50 let pomeni, da ima res klub ne samo številčno bogato zgodovino, ampak da ima tudi vsebinsko, polno rezultatov, kdaj tudi kakšen padec za to, da se je pobral in bil v prihodnje še močnejši. Že prihodnjo nedeljo bo novomeški kolesarski klub organiziral veliko nagrado Adrie Mobil, kar je za dolenjske kolesarje ena najpomembnejših dirk v sezoni. Danes je 19. marec, ko praznuje naša televizija. Ob tem se zahvaljujemo za vašo zvestobo, cenjene gledalke in gledalci, in obljubljamo, da bomo še naprej televizija dobrih zgodb. Že 32 let z vami in zaradi vas. Nasvidenje.